Majo smo upisali v Mintove poletne dejavnosti, zato ker opažamo, da ima smisel za jezike, zelo je pozorna na izgovorjavo že v slovenščini, pa tudi v tujih jezikih si marsikaj zapomni, marsikatero besedo, tako da v glavnem zelo rada dela z jeziki, ali kako ne se izrazim. Zdaj je četrti dan mimo in sva zelo zadovoljna, zjutraj prideva, prijazno učiteljice naj sprejmejo, Maja tudi doma rada pove, da se ima zelo lepo tukaj, da uživa. In dnevi grejo lepo in hitro mimo, tako da mislim, da se bomo še odločili za tako stvar.